Le nekaj ur po opozorilu na mogočen napad na Iran je predsednik Trump zdaj povedal, da sta z Izraelom napad preklicala, saj naj bi bil prebojni dogovor na dosegu roke. Toda preden kdo razglasi zmago diplomacije, ostaja še nekaj pomembnih neodgovorjenih vprašanj. Imamo najnovejše informacije v današnji oddaji Jerusalem Minute. Dobrodošli nazaj v oddaji Jerusalem Minute tukaj na JNS TV. Alex, sinoči smo šli spat z novicami, da bodo ZDA, morda skupaj z Izraelom, napadle iransko infrastrukturo. Zjutraj smo se zbudili in videti je, da je predsednik Trump odpovedal to operacijo, za katero je dejal, da bi bila v obsegu, kakršnega svet ni videl od druge svetovne vojne. Kljub temu se je predsednik odločil, da bomo dali priložnost pogajanjem. Dejal je, da se mu Izrael pridružuje v tej zavezi. Mislim, da smo tukaj v nekem začaranem krogu, kjer se vse ponavlja. Saj veste, predsednika poslušamo že od razglasitve prvotnega premirja. Zdaj je minilo že nekaj mesecev. Samo opazujemo, kako Iranci ne izpolnjujejo svojih obveznosti iz dogovora o premirju in ne dovoljujejo prostega ladijskega prometa skozi Hormuško ožino. In potem predsednik Trump reče, v redu, tokrat bomo udarili in to na veliko. Potem pa udari le malo, a ne? Samo da pokaže, da misli resno, da ga ni popolnoma strah vojaške avanture in napada v Iranu. Ampak na koncu vidiš, da vsakič razkrije svoje karte, kar pomeni, da ima raje pogajalsko rešitev. In to smo že večkrat povedali. Njegova želja je, da doseže pogajalsko rešitev. Hkrati pa razume, da je edini način za dosego pogajalske rešitve ta, da pokažeš, da si pripravljen napasti. Vendar, če to počneš znova in znova in znova, Iranci bodo dobili vtis. In oni zdaj veliko bolje razumejo Trumpovo pogajalsko vedenje, kot pa mislim, da Trump razume njihovo pogajalsko vedenje. In želijo ostati v tem krogu, ker mislijo, da to ponižuje predsednika. In v veliki meri mislim, da ga res. Ali to zdaj pomeni, da predsednik Združenih držav Amerike ne bo prej ali slej izgubil potrpljenja? Verjamem, da bo predsednik prej ali slej izgubil potrpljenje, kar pomeni, da je vrnitev k obsežni operaciji neizogibna. Vprašanje je, kdaj. Zelo verjetno je, da predsednik Trump poskuša zavlačevati, da tega noče storiti pred vmesnimi volitvami, da bi raje dovolil, da se ta vzorec nadaljuje, dokler ne minejo vmesne volitve. Upajmo, da obdrži predstavniški dom, obdrži senat in takrat reče, v redu, preživel sem vmesne volitve, zdaj nimam več česa skrbeti, nič me ne zadržuje. In zdaj bom šel v to. Mislim, da se tukaj dogaja še nekaj drugega. In to je zelo zanimivo, mislim, da tega še nihče ni povedal, ampak vidite, da se je Trump zdaj znašel v situaciji, kjer poskuša upravljati konflikt z Iranom. V redu. In na mnogo načinov je to, kar Trump počne v zvezi z Iranom, podobno temu, kar premier Netanjahu počne v Gazi, v Libanonu, z Hutiji, z Iranom, kar pomeni upravljanje teh konfliktov. In ljudje so kritizirali Netanjahuja skozi celotno vojno in govorili, veš, zakaj poskušaš upravljati konflikt, namesto da bi šel na vse z vsem, kar imaš. Zdaj, premier Netanjahu je moral sam pretehtati veliko stvari in sicer ali lahko hkrati vzdržujemo več front. Videli ste, da je Netanjahu poslal IDF v Gazo za določen čas in potem, ko so se razmere na severni meji začele vse bolj zaostrovati, je v bistvu postavil fronto v Gazi na stranski tir, medtem ko je preusmeril enote IDF na severno mejo, da ne bi imeli dveh popolnih front, ki bi se borili hkrati. Tega ni želel storiti. Prav tako je moral, kar imenujemo, varčevati z orožjem. Obstajajo omejitve glede zalog. In Netanjahu ni želel javno povedati, koliko zalog ima IDF, toda moral je sodelovati sprva z administracijo Bidena, ki je bila veliko manj pripravljena zagotoviti orožje, in kasneje z administracijo Trumpa, da je zagotovil, da je administracija Izraelu dajala potrebno orožje. Tako se je vse premikalo naprej. Netanjahu je sprejemal odločitve za napredovanje na različnih frontah na podlagi tega, koliko orožja, ofenzivnega in obrambnega, je imel Izrael. Tako je Netanjahu upravljal konflikt. In zdaj vidite, da Trump počne popolnoma isto stvar. Mislim, da je to izjemna potrditev, kako je Netanjahu vodil vojno v zadnjih 3 letih. Po poročilih bo Hormuška ožina takoj odprta. Prav tako naj bi bil določen napredek v jedrskih pogajanjih.
Ampak rad bi govoril o tem upravljanju konflikta. Ali menite torej, da izraelski premier morda razume na podlagi lastnih politik, kako upravljati v Gazi, kako upravljati v Libanonu? Ali mislite, da potem razume, kaj predsednik počne? Mislim, Izrael bi raje, da se situacija v Iranu ne prenese na naslednjo generacijo in generacijo za njo. Ni dvoma, da Izrael ne želi, da bi bil Iran regionalna grožnja, teror, glava teroristične hobotnice v regiji. Mislim, da bi si premier želel, da predsednik Trump to enkrat za vselej reši. O njunem srečanju pa bomo govorili čez nekaj minut. In da Iran postane naslednja, Združeni arabski emirati ali eno od drugih držav, s katerimi bi lahko imeli nekakšen odnos. Namesto, da bi še vedno bil, čeprav so bili oslabljeni, regionalna teroristična velesila. Mislim, da ni nobenega dvoma, da si Izrael želi, da bi bila ta situacija v Iranu enkrat za vselej končana. V redu, to je brez dvoma. Izrael si želi popolno spremembo režima. Želijo si, da bi Iran postal demokracija, kjer bi iransko ljudstvo izbralo svojega voditelja na svobodnih in poštenih volitvah, z prepričanjem, da iransko ljudstvo trpi pod Islamsko republiko že od leta 1979 in če bi imeli možnost izbire, bi izbrali vodstvo, ki ne bi želelo voditi Irana v globine barbarstva in vojne proti vsaki drugi državi v regiji. Ampak bi si želeli, da se Iran vrne k svoji ponosni kulturi in v skupnost narodov. To si želi Izrael. In predsednik vlade Netanjahu je bil glede tega zelo jasen. Zato je bil uvodni napad te 6-tedenske vojne, ki se je zgodil 28. februarja, namenjen odstranitvi vrhovnega voditelja Ali Hamenej. Zdaj bi Izrael upal, in mislim, da bi tudi predsednik Združenih držav upal, da bi po 6 tednih vojne, da bi ta režim padel. To je bilo upanje. In verjamem poročilom, ki pravijo, da je predsednik vlade Netanjahu na prejšnjem srečanju predsedniku Trumpu pokazal predstavitev, v kateri je ocenil, da bo ta režim padel. Zdaj pa niso padli. In kar se dogaja v Iranu, je zelo podobno temu, kar se dogaja v Gazi. Mislili bi, da bi po več kot 2 letih in pol vojne, da bi Hamas popolnoma padel. Toda to so teroristične organizacije in teroristične organizacije se ne predajo. Šli bodo do zadnjega človeka. Prav. Dokler je tam samo en človek, ki lahko maha z zastavo terorja in reče, da smo še vedno tukaj, so še vedno tukaj. In imate podobno situacijo v Iranu. Imeli ste vojno, ki je trajala 6 tednov, kjer sta Združene države Amerike in Izrael zadeli 15.000 tarč, kot je bilo poročano. Prav. Dejstvo, da je Iran še vedno tam, kaže, kako globoko je ukoreninjena teroristična infrastruktura, kako globoko je ukoreninjen IRGC. Dokler je Iran sposoben plačevati plače članom IRGC, bodo še naprej terorizirali javnost. Zato je tudi blokada Irana tako pomembna. Zato so sankcije tako pomembne. Ker morate izčrpati gospodarsko infrastrukturo tega režima, da svoje revolucionarne garde ne bi mogli več financirati. Trump ugotavlja, da je veliko težje, kot je pričakoval, odstraniti ta režim. Ampak na koncu mislim, da dokler vidite ta vzorec, ta cikel, ki se vedno znova ponavlja, kjer Iran vstopi v pogajanja, reče, veste, dali vam bomo vse, kar želite. Trump reče, v redu, končno imamo dogovor. In potem Iran nenadoma reče, ups, glejte, pravkar smo napadli ladjo, ki pluje skozi Hormuško ožino. Ups, pravkar smo po nesreči izstrelili balistično raketo proti Kuvajtu ali Jordaniji ali Združenim arabskim emiratom ali Saudski Arabiji. Videli boste te stalne kršitve. Združene države izvedajo manjši povračilni ukrep. Potem vidite, da se situacija nekoliko zaostri. Potem vidite, da Trump naredi nekaj nekoliko večjega, kot takrat, ko je 13 noči zapored izvajal napade, vendar še vedno ne gre za popolno vojno. In potem grožnja odpiranja vrat pekla, vračanja v 2. svetovno vojno, 3. svetovno vojno. Potem Iran reče, v redu, bomo spet začeli pogajanja. Zanikajo, da se spet pogajajo, pravijo, da si to želi Trump. In potem greš skozi to znova in znova, dokler predsedniku Trumpu ne zmanjka potrpljenja. Ja, vidim, da gremo v to smer, morda do vmesnih volitev, kot ste rekli. Če pa se vrnete le 3 ali 4 dni nazaj, je predsednik Trump dejansko rekel, pošteno jih bomo sesuli. To je rekel, mislim, da je bilo to v živo na televiziji Treju Ingstu z Fox News.
Predsednik Trump se je odzval na iranski napad na ameriške sile čez noč v Jordaniji. Predsednik Trump je za Fox News povedal o Iranu, da jih bomo pošteno sesuli. Nadaljeval je, da jih bomo močno udarili. Dobili bodo batine. In potem, ko je izrekel te besede, je Sencom izvedel močne napade na desetine ciljev IRGC znotraj Irana. Mislim, da je tako kazalo, da se bo razvijalo. Mislim, da je bilo to v sredo, v torek ali sredo. Trump, veste, je dajal te komentarje v živo na televiziji. In zdaj smo v situaciji, v kateri smo. In videli smo tudi nekaj novega, skupne ameriške in savdske napade, ker so Hutiji napadali Savdsko Arabijo. In Združene države in Savdska Arabija upravičeno imajo Iran za odgovornega za to stopnjevanje in napadajo neposredno znotraj Irana. In tako so imele Združene države prvič v tej vojni še enega partnerja, Savdice, to ni Izrael. In pomembno je ponovno poudariti, da obstaja to odvračanje, ki ga je Izrael uspel vzpostaviti. In tako se vzpostavi odvračanje. Ko pokažeš moč, kot jo je Izrael pokazal v tej vojni, izčrpavaš Hamas, izčrpavaš Hezbolah, pripravljen ignorirati opozorila, ki jih postavlja mednarodna skupnost, 6 tednov leteti skupaj z Združenimi državami, potem, ko so leto prej leteli skupaj 12 dni. In samo dokazujejo, da lahko zadenejo katerikoli cilj, ki ga želijo, in pri tem ne zgubijo niti enega letala. Spomnite se, Izrael v 6 tednih vojne ni izgubil niti enega letala. Prav tako ne v prejšnjih 12 dneh vojne, niti v kateremkoli od prejšnjih napadov na Iran. Tako Iran v tem trenutku noče vojevati proti Izraelu, vedno vedo, da Izrael gre v vsakem krogu. In predsednik vlade Netanjahu je to povedal. Rekel je, če se bomo vrnili k bojevanju, ne boste dobili tega, kar ste dobili zadnjič, dobili boste neprimerno več. In Izrael je pokazal, da bo naredil neprimerno več. Torej vidite, da je Iran pripravljen preizkusiti predsednika Združenih držav. Pripravljen je izstreliti balistične rakete na spet Kuvajt, Emirate, Jordanijo, Katar, Savdsko Arabijo. Toda trenutno niso pripravljeni streljati na Izrael. Želijo, da Izrael ostane zunaj tega. Mislim, da je edini način, da se Izrael ponovno vključi. Če predsednik Trump želi popolno vojno, potem se bo Izrael vključil. In Izrael je pripravljen in oborožen. Izrael je pripravljen ukrepati. In ocena tukaj v Izraelu je, da bo Izrael prej ali slej šel skupaj z Združenimi državami in da je Izrael takrat tudi pripravljen. Da se odvračanje spremeni v popolno vojno in da bo Izrael ponovno tarča nekaterih iranskih balističnih raket. Ampak Izrael je prav tako zadovoljen, da ostane ob strani, medtem ko predsednik Trump ugotavlja, kaj želi storiti. In poleg vsega tega, Alex, je dejansko prišlo do srečanja iz oči v oči med predsednikom vlade Netanjahujem in predsednikom Trumpom v Beli hiši prejšnji teden. Ni bilo uradne tiskovne konference. Koliko razumem, je Netanjahu šel skozi stranska vrata, da ne bi pritegnil pozornosti, čeprav je srečanje potekalo. Predsednik vlade Netanjahu je dejal, da je bilo to eno najboljših srečanj med obema voditeljema, kar jih je kdaj imel. Poudaril je, da je odnos med državama trden. Poglejmo si komentarje predsednika vlade. To je bilo odlično. To je bilo eno najboljših srečanj, kar smo jih imeli. In vedno mi je žal, da moram razočarati naše morebitne kritike, ki poskušajo najti razpoke v našem zavezništvu. In kar najdejo, kot danes, je zid iz granita. Nočemo, da bi ta fanatični režim v Teheranu imel jedrsko orožje, s katerim bi grozil vsakemu Američanu, svetovnemu miru in obstoju Izraela. Torej, imamo skupen cilj. In to bomo dosegli bodisi po diplomatski poti ali na druge načine. Ampak oba sva temu zavezana. Torej, Alex, ni tiskovne konference, vendar po navedbah virov več vprašanj. Seveda Iran, v ospredju je iskanje možnega diplomatskega dogovora, povečevanje gospodarskega pritiska s sankcijami in drugimi ukrepi, ter ohranjanje vojaških možnosti, če diplomacija ne uspe. No, včasih imam občutek, da predsednik vlade malo pretirava, kar po mojem mnenju ljudem ne pomaga razumeti, kako resni so te komentarji. Tako da ne vem, če je bilo to srečanje najboljše, kar so jih kdaj imeli. Ampak, veste, ko sem govoril z nekaterimi višjimi uradniki, se je zdelo, da menijo, da je srečanje potekalo dobro. In ugotovil sem, da ta srečanja res razjasnijo stališča. Tako kot ves čas poslušate te naslove v medijih, ki pravijo, da je
velik razkol med predsednikom in predsednikom vlade. Predsednik vlade je ugotovil, da je koristno, če se s predsednikom sreča iz oči v oči. In da to res pomaga znova zakrpati morebitne razpoke, ki se pojavljajo v odnosu, predvsem zato, ker mediji poskušajo prikazati razkol. In zato mislim, da obstaja nesoglasje glede politike. Predsednik očitno daje prednost pogajanjem. Predsednik vlade Izraela brez zadržkov pravi, da meni, da pogajanja ne bodo uspešna. In on daje prednost vrnitvi k popolnemu boju proti Iranu, dokler ta režim ne propade. To, da med njima ni razlik v komunikaciji, kar pomeni, da je predsednik zelo odprt glede tega, kaj meni, da se mora zgoditi. On je vodilni partner v tem odnosu. In tudi Netanjahu je zelo odprt glede tega, kaj on in Izrael menita, da se mora zgoditi. Tudi on je zelo odprt. In oba se pogovarjata in ostajata usklajena, tudi če imata različne interese. Čeprav prihajata z različnih stališč, imata različne pomisleke, zdi se, da oba to razrešita in dosežeta splošno razumevanje. Mislim, da je bilo pomembno tudi to, da je bil J.D. Vance na tem srečanju. Na začetku ni bilo jasno, da bo Vance zraven. Vance je bil tisti, ki se je izpostavil kot glavni v teh pogajanjih. Tako, nimaš dveh ljudi, ki bi vsak posebej šepetala Trumpu na uho. Vsi so bili skupaj v sobi. Netanjahu, Trump, Vance, Rubio, Hegseth, vsi v sobi. Poročajo so, da je bil tudi Ron Dermer, ki je pred kratkim odstopil kot minister za strateške zadeve, je prej upravljal to razmerje med Trumpom in Netanjahujem. In veste, govoril sem z nekaterimi visokimi izraelskimi uradniki pred tem srečanjem, ki so povedali, da je bilo razmerje zagotovo nekoliko napeto. Ker Dermer, ki je bil tako dober pri ohranjanju tega razmerja, se temu ni več posvečal polni delovni čas. Vendar so poročali, da je bil Dermer med srečanjem v Washingtonu, čeprav se ni pojavil na nobeni od javnih fotografij. Po poročanju je bil prisoten na nekaterih teh srečanjih in mislim, da ko Netanjahu pravi, da je srečanje potekalo zelo dobro, sta se res uskladila. Med obema stranema obstaja splošno razumevanje, veste, kakšni bodo naslednji koraki, in verjamem, da je Izrael predstavil pomembne razloge za vrnitev v vojno, kar vključuje tudi predstavitev zaupnih obveščevalnih podatkov, kar dokazuje, kako Iran znova hiti, da bi obnovil svoj jedrski program, kar po mojem mnenju predstavlja še večjo grožnjo kot prej. Tudi tisto malo, kar imajo, je zdaj bolj nevarno kot prej, ker vedo, da je njihov čas omejen, preden bodo to lahko uporabili. In tudi vse dejavnosti, ki jih izvajajo za obnovitev svojega programa balističnih raket. Poleg srečanja s predsednikom Trumpom je imel predsednik vlade Netanjahu, kot ste omenili, zelo natrpan urnik. Imel je zasebna srečanja s Petom Hegsethom, sekretarjem za vojno, predstavniki AIPAC-a, senatorji, evangelikalnimi voditelji. Ampak jaz bi se rad osredotočil na to srečanje z J.D. Vanceom. Očitno sta imela zasebno srečanje na 4 oči. Ne vem, ali je bilo po tem srečanju kaj javno objavljeno za medije ali kaj podobnega. Očitno nista imela tiskovne konference. Ampak J.D. Vance, spomnim se, da je bil pred nekaj tedni v oddaji Joea Rogana. Je imel nekaj, jaz bi temu rekel, omalovažujočih komentarjev proti, bi rekel, odnosu med ZDA in Izraelom. Ali vemo, kaj je o tem srečanju? Mislim, da je to zelo pomembno, še posebej, ker smo zdaj 2 leti pred naslednjimi volitvami, morda bo J.D. Vance kandidiral za predsednika. Mislim, kaj vemo o tem srečanju in odnosu med predsednikom vlade Izraela in podpredsednikom Združenih držav Amerike v tem trenutku? No, kot si rekel, to ni bilo javno srečanje, na tem srečanju ni bilo fotografij, kot so bile na primer pri srečanju s Hegsethom ali z drugimi senatorji, s katerimi se je Netanjahu srečal. Srečal se je s senatorjem Tomom Cottonom, srečal se je s senatorjem Joejem Fettermanom iz Pensilvanije. Poročali so, da je potekal pogovor s podpredsednikom J.D. Vanceom in mislim, da je Netanjahu želel popolnoma jasno povedati, da je to, kar je J.D. Vance namigoval v teh komentarjih v podcastu Joea Rogana, kjer je namigoval, da Izrael vodi dobro financirano kampanjo za oviranje pogajanj, da to preprosto ni res. Seveda je tam veliko Izraelcev z močnimi mnenji, ki vodijo svoje družbene medije in obstajajo tudi novinarske organizacije. Mislim, JNS je novinarska organizacija, kjer ne prejmemo niti centa od izraelske vlade. Morda smo proti pogajanjem. Ravnamo se po javnih izjavah, ki jih slišimo v Izraelu, iz ocen, da bodo pogajanja propadla.
Mislim, da imajo Izraelci vse razloge, da menijo, da bodo pogajanja propadla. To ne pomeni, da vlada vodi prizadevanja, da bi poskušala spodkopati ta pogajanja, in ne samo to, ampak ko J.D. Vance izreče takšne stvari, ki niso resnične. V redu, ko J.D. Vance izreče stvari v smislu, da je Izrael le eden od teh akterjev, ki poskušajo vplivati na delovanje ameriške vlade, podobno kot Katar ali Kitajska, ki v Združenih državah porabljajo eksponentno več denarja z zlonamernim vplivom kot Izrael. In to za več velikostnih razredov. To, kar to naredi, je, da resnično pokvari odnos, ki ga je Izrael tako močno gradil z evangelikalno skupnostjo v Združenih državah. In tudi tukaj ste videli, da ponovno Netanjahu se je srečal z evangelikalnimi voditelji, kot to vedno stori na tem potovanju, in ti evangelikalni voditelji spoštujejo premierja Netanjahuja in verjamejo, da Netanjahu počne vse, kar je v njegovi moči, da okrepi strateški položaj države Izrael, za katero verjamejo, da je verska zapoved, da je treba podpirati Izrael, saj bodo tisti, ki blagoslavljajo Izrael, tudi sami blagoslovljeni. To ponavljajo znova in znova in verjamejo, da je Netanjahu njihov pravi prijatelj in da so oni zvesti prijatelji države Izrael. In komentarji, kot jih daje J.D. Vance, so zelo podobni tistim, ki jih dajejo Tucker Carlson, Candace Owens, Alex Jones in celo Nick Fuentes o izraelskem vplivu v Združenih državah. In to je usmerjena kampanja. Torej, ko govorite o dobro financirani in usmerjeni kampanji, imate te medije, ki so na strani, s katero se zdi, da se J.D. Vance strinja, ki namerno poskušajo razdreti to razmerje med Izraelom in evangelijsko bazo v Združenih državah, ker vedo, Katarci in drugi vedo, da je prava baza podpore Izraela v Združenih državah evangelijski kristjani. Še veliko bolj kot judovska skupnost. In ne gre za to, da bi evangelijski kristjani imeli Izrael raje kot Judje, gre preprosto za številke, kaj ne? Veste, Izrael, kot podporniki Izraela iz judovske skupnosti, govorimo o 5 milijonih ljudi v Združenih državah, ki so prav tako večinoma skoncentrirani v demokratskih volilnih okrožjih, ki jih ni mogoče preobrniti. Torej nimajo takega političnega vpliva, da bi ohranili povezavo med predstavniškim domom in senatom ter Izraelom. To lahko naredijo evangelijski kristjani, kar jih je v Združenih državah okoli 80 milijonov. Organizacije, naprimer kot so Kristjani združeni za Izrael, ki je ena največjih proizraelskih krščanskih organizacij v Združenih državah, pravijo, da imajo 14 milijonov članov. Ne preverjam, kaj pomeni biti član Kristjanov združenih za Izrael. Veš, kaj to pomeni, ali če plačujejo članarino, ali karkoli že to je, ne vem, ampak pravijo, da ima organizacija 14 milijonov članov. To je 3-krat več, kot je Judov v Združenih državah. Res je. V redu. Torej, veš, ta evangeličanska baza podpore Izraelu je zelo ključna. Premier Netanjahu je v svojih 20 letih na položaju veliko naredil za izgradnjo tega odnosa. Mimogrede, demokrati obtožujejo Netanjahuja, da spodkopava podporo demokratov Izraelu, ker se je nekako obrnil k evangeličanskim kristjanom. Ampak ne, mislim, da je bila Netanjahujeva strategija, da bi se oddaljil od demokratov in se obrnil k evangeličanom. Izrael in judovska skupnost sta vedno poskušala zagotoviti, da imata podporo te demokratske skupine, liberalne judovske skupine in politične skupine za Izrael, toda ko je to začelo upadati, evangeličanski kristjani pravijo, hej, njihova podpora upada, naša podpora pa ne upada. Tako zdaj Katarci in drugi razumejo, da je način, kako škoduješ podpori Izraela v Združenih državah, ta, da odvrneš evangeličane. Zato sem prepričan, da je premier Netanjahu šel k J.D. Vanceu, da bi najprej postavil stvari na pravo mesto in povedal, da Izrael jasno ne vlaga denarja v poskuse spodkopavanja J.D. Vancea. Ta pogajanja bodo propadla zaradi Irana, ne zaradi Izraela. In drugič, kako škodljivo je, ko J.D. Vance daje izjave, ki lahko podpirajo tiste, ki aktivno poskušajo zmanjšati podporo evangeličanov Izraelu. Mimogrede, Aleksej, to je bilo 8. srečanje premierja Netanjahuja v Beli hiši. Prejšnji teden nismo bili prepričani, 7 ali 8, to je bilo zagotovo 8, 2-krat, če ne celo 3-krat več kot katerikoli drug voditelj. In ta številka sama po sebi dokazuje moč odnosa. Če bi bil Trump naveličan Netanjahuja, bi bilo zadnje mesto, kjer bi ga želel videti, spet v ovalni pisarni. In hkrati
Mislim, da če Trump poskuša Irancem pokazati, da resno misli glede vojaške možnosti, da če to razume. Edini način, da lahko dejansko pogajaš z Iranci, je, če je na mizi zelo verodostojna in močna vojaška možnost. No? Pripeljati Netanjahuja v Belo hišo verjetno povzroča, da se Iranci tresejo od strahu, ker veste, kaj si Netanjahu želi v tej situaciji. Torej, dejstvo, da je bil Trump pripravljen povabiti njega noter in mimogrede ni bilo jasno, da bo Netanjahu sploh dobil to srečanje. In morda je bil to le pogreb Lindseyja Grahama in Netanjahu je res želel počastiti Lindseyja Grahama. Lindsey Graham je bil v Izraelu morda večkrat kot katerikoli drug senator v zadnjih nekaj letih. Prihajal je večkrat na leto. Pravi prijatelj Izraela, pravi nasprotnik Islamske republike in Irana ter njihovega jedrskega programa. Netanjahu je želel počastiti spomin Lindseyja Grahama na njegovem pogrebu, hkrati pa se je bal priti v Washington, če mu Trump ne bi ponudil srečanja, ker bi to bilo ponižujoče. In to bi poslalo signal, da so odnosi skrhani. A Trump je dejansko povabil Netanjahuja. In dejstvo, da je povabil Netanjahuja, mislim, da je to Irancem in preostali regiji pokazalo, da zavezništvo ostaja močno in da je vojaška grožnja še vedno verodostojna in na mizi. In to pomaga Trumpu pri njegovih poskusih pogajanj z Iranci. Zdaj, na koncu mislim, da bodo ta pogajanja še naprej razpadala. Ampak morda, še enkrat, Trump trenutno samo poskuša to peljati naprej in morda išče način, kako preživeti vmesne volitve, preden ponovno začne obsežno vojaško operacijo. Nadaljevanje sledi. Tukaj smo vedno v visoki pripravljenosti. Ja, In prav tako morate pogledati na izraelsko. Ker po eni strani bi Trump morda poskušal priti skozi vmesne volitve, preden karkoli naredi, ampak Netanjahu se prav tako poteguje za ponovno izvolitev samo en teden pred vmesnimi volitvami v Združenih državah. In velika vprašanja o tem, kakšna bi bila izraelska politika, če bi bil na položaju kdorkoli drug razen Netanjahuja. zelo, zelo kmalu bomo tukaj izvedli, ampak rad bi nadaljeval. Pa še velika novica. Preko vikenda, po besedah predsednika Trumpa, Hamas se je po besedah predsednika Trumpa strinjal, da razoroži odbor za mir. Predsednik je dosegel zgodovinski dogovor o popolni razorožitvi Hamasa. Le nekaj podrobnosti. Hamas bo pod mednarodnim nadzorom predal svoje orožje. Hamas ne bo imel nobene vladne vloge v Gazi. Tako imenovana palestinska tehnokratska uprava bo zamenjala Hamas. Mednarodne stabilizacijske sile bodo nadzorovale izvajanje dogovora. Hamas seveda pravi, da je dogovor pogojen in trdi, da mora Izrael ustaviti vojaške operacije in se kot del procesa umakniti iz Gaze. Ali res mislimo, da se bo Hamas razorožil? Mislim, to je bil razlog, zakaj so bili sploh ustanovljeni, da poskušajo uničiti državo Izrael z vojaškimi sredstvi. Seveda, 7. oktober. In ljudje včasih pozabijo, za koliko samomorilskih napadov je bil Hamas odgovoren v zgodnjih 2000-ih, v Jeruzalemu, v Netanji, v Tel Avivu. Ali res mislimo, da se bo Hamas potem razorožil, čeprav je predsednik glede tega dogovora zelo optimističen? Mislim, da je res pomembno pogledati objave na družbenih omrežjih Donalda Trumpa, ki jih je objavil Trump. In mislim, da Izrael pravzaprav nima zadržkov do besedila te objave. To je bila zelo previdno oblikovana objava, veste. Če bi Izrael dobil to, kar Donald Trump dejansko piše tukaj, bi bil Izrael s tem zadovoljen. Toda vprašanje, ki ga postavljate, in je pravo vprašanje, je, ali se bo Hamas dejansko razorožil. In odgovor na to vprašanje je verjetno ne. In Izrael je bil po tej objavi zelo jasen. Ne, da bi nasprotoval temu, kar predsednik govori, a hkrati je povedal, Izrael se ne bo umaknil niti za 1 centimeter ozemlja, ne za rumeno črto in niti z ozemlja, ki ga zdaj nadzoruje, pred rumeno črto. Dokler dejansko ne vidijo, da Hamas naredi to, kar pravi. Zdaj, interes Hamasa je v tem, da pravijo, da bodo to storili, pravijo, da se bodo razorožili in upajo, da bo predsednik Združenih držav Amerike pritiskal na Izrael za umik, da lahko sprožijo ta plaz, da se ta snežna kepa začne kotaliti in pokaže ljudem v Gazi, da jim uspeva zmanjševati izraelsko prisotnost v Gazi. Izraelska vojaška doktrina je popolnoma drugačna, kot je bila pred 7. oktobrom. Izrael ne bo naredil niti enega koraka nazaj, dokler ne bo videl verodostojnih dokazov. In tudi to, kar Hamas pravi, da so se dogovorili, kar pomeni, da bodo počasi predali nekaj orožja, ki ga imajo, v redu, ampak to za Izrael ne bo dovolj.
Hamas pravi, v redu, bomo predali nekaj orožja, ampak težkega orožja ne želimo vrniti. No, tudi to za Izrael ne bo dovolj. In tukaj smo tudi videli napoved, da bo prišla neka mednarodna stabilizacijska sila. Po mojih podatkih naj bi ta sila štela okoli 200 ljudi. Ali bo 200 vojakov iz mednarodne skupnosti lahko preprečilo Hamasu, da bi počel, kar želi? Ne, to je simbolična številka, ki je namenjena le temu, da pokaže, da Trump dosega zmago, ki jo želi. Ampak spet, veste, Izrael se ne premika, ne bo popustil niti za centimeter, dokler Hamas ne stori tistega, kar bi moral, torej da se razoroži. Tako lahko Trump reče vse, kar želi o tem, lahko poskuša Evropejcem in drugim pokazati, da dobiva zaveze od Hamasa, ampak zaveza Hamasa je kot zaveza Irana. Veste, vidimo to znova in znova. Ni vredno papirja, na katerem je napisano. Hkrati, kar pa naredi, in mislim, da je to korist za Izrael, diplomatska korist, je, da s tem zmanjša pritisk na Izrael. Vsakič, ko Trump reče, jaz sem odgovoren za Gazo, jaz se pogajam s Hamasom, jaz bom dosegel, da se razorožijo, to pomeni, da Izrael ni odgovoren za to, da Hamas razoroži. Izrael ni odgovoren za to, kar se je zgodilo, za uničenje v Gazi. Trump prevzema to odgovornost nase. In to je velika korist za Izrael. Torej, veste, to je le proces. In spet, to je del tistega, o čemer sva prej govorila. Upravljanje vojne, upravljanje konflikta. To upravljaš z vojaškimi sredstvi. Upravljati ga moraš tudi z diplomatskimi sredstvi, to počne predsednik Trump. Veste, pravi, da je Izrael zelo zadovoljen s predlogom, jaz pa pravim, da Izrael nima nobenih posebnih zadržkov glede nobene od tukajšnjih formulacij. Izrael je očitno vključen v posvetovanja o vsaki točki teh predlogov. Dokler te predlogi dajejo Izraelu pravico, da ostane na mestu brez razorožitve Hamasa, bo Izrael zadovoljen. Izrael je trenutno zelo zadovoljen s statusom quo v Gazi. Izrael si ne želi vrnitve oboje v Gazi. Zelo so zadovoljni, da dovolijo Hamasu, da se prosto giblje in terorizira prebivalce Gaze. Na tistih 40 in nekaj odstotkih Gaze, ki jih še vedno nadzorujejo, medtem ko Izrael nadzoruje kar 60-70 odstotkov gazaškega pasu. In da ne boste videli nobenih večjih finančnih sredstev za obnovo, dokler se Hamas dejansko ne razoroži. In verjamem, slišal sem to, in moramo dobiti še nekaj potrditev o tem. Ljudje o tem nočejo preveč javno govoriti, vendar se zdi, da Izrael pomaga omogočiti zelo počasno izseljevanje Gazočanov, ki želijo oditi kot po kapljicah. Jih spravljajo različne države brez velikega pompa in mislim, da se bo to povečevalo, čim dlje bo trajalo, da se Hamas razoroži. Ali dokler bo situacija ostala enaka, boste videli vedno več in več Gazočanov, ki bodo želeli pobegniti iz Gaze, želeli zapustiti Gazo. Tako da bi rekel, da je Izrael zadovoljen s tem, kar tukaj pravi predsednik Trump. Samo upam, da bo Izrael zdržal vsak morebiten pritisk, ki ga bo predsednik Trump morda izvajal ali pa ne na državo Izrael. Ampak poglejte, koliko časa je že minilo, odkar je bilo v Gazi razglašeno premirje, in ne slišite Trumpa, da bi rekel, zahtevam izraelski umik iz Gaze. Upam, da do tega ne pride. Ne slišite ga, da bi rekel, zahtevam izraelski umik iz Južnega Libanona, kaj ne? In kar je Izrael naredil isto strategijo, kot so jo uporabili v Južnem Libanonu, Izrael je želel zavzeti vso zemljo do reke Litani. Prav, torej so najprej šli vse do reke Litani in nato še naprej, prav? In potem, ko je bil na Izrael izvajan diplomatski pritisk, da doseže dogovor, je Izrael pristal na umik do reke Litani. In zdaj imate isto situacijo v Gazi. Izrael je najprej narisal rumeno črto v pesku, v bistvu ohranil nadzor nad vsem ozemljem do rumene črte. V zadnjih tednih smo celo videli poročila, da Izrael ustvarja fizično oviro, ki je, mislim, večinoma zemeljska ovira, a kljub temu zelo jasna ovira, ki označuje črto O. Toda Izrael je dejansko šel preko črte O in nadzoruje ozemlje. Premier Netanjahu je v intervjujih dejal, da Izrael morda nadzoruje celo do 70% Gaze. To pomeni, da si je Izrael zagotovil strateški manevrski prostor, kam se lahko umakne. Od stare meje. Ja. Prav, mislim, da je Netanjahu razmere obvladoval strateško.
In še nisi slišal predsednika Združenih držav Amerike reči, da se mora Izrael umakniti. Zdi se, da Netanjahu še naprej uspešno predstavi svoje rdeče črte na teh srečanjih iz oči v oči med obema voditeljema. Alex, omenil si Južni Libanon, rad bi govoril o najnovejšem dogajanju tam. V našem spopadu s Hezbolahom čez noč, v četrtek, Izraelska vojska je razstrelila mrežo predorov Hezbolaha na območju gradu Bofork v vzhodnem delu Južnega Libanona, ki je vsebovala 700 ton eksplozivnih naprav. In hkrati je Hezbolah izstrelil rakete, protioklepni izstrelek in minometne granate na sile IDF, na kar so se sile IDF tam odzvale. Vse to seveda ob prekinitvi ognja, ki vsaj na papirju še vedno obstaja. Prav, Poglejmo to podrobneje. Poglejmo to podrobneje. Mislili smo, da je Hamas zgradil to obsežno mrežo predorov pod območjem Gaze, da bi lahko izvajal napade na Izrael. Da bi se zaščitil pred, veste, IDF. Ne? Izrael pa, kot smo že govorili, gradi zaklonišča za civiliste, da so ti varni, ko prihajajo rakete. Hamas je ustvaril celotno zaščitno mrežo, da bi zaščitil svoje teroriste pred IDF in tudi za skrivanje talcev. In zelo jasno je videti, da je šlo za usklajen napad, kjer bi Hamas in Hezbolah napadla istočasno. Obe skupini, Hamas in Hezbolah, sta imeli izpopolnjene teroristične mreže. Torej, kar bi lahko Hezbolah storil, če bi Hamas in Hezbolah ustrezno uskladila svoje delovanje, je, da bi Hezbolah lahko napadel. 7. oktobra bi Hezbolah preplavil severno mejo z še večjim številom in bolje usposobljenimi vojaki, kot jih je imel Hamas 7. oktobra, in ugrabil še veliko več ljudi, kot jih je Hamas 7. oktobra, in kje bi jih skrivali in zadrževali v tistih tunelih. In ko je Izrael prečesal območje do reke Vataneje, je našel sofisticirano mrežo tunelov. In to ni prvič, da je Izrael uničil ogromno mrežo tunelov. In videli smo posnetke nekaterih teh eksplozij, kjer so razstrelili recimo 200 metrov dolgo mrežo ali linijo tunelov pod zemljo. Vidiš ogromne eksplozije na več točkah, ker pošleš bombo na eno mesto in potem nenadoma vidiš, kako eksplozije pridejo ven na vseh različnih točkah. In to se celo zabeleži na Richterjevi lestvici. Prav. Tako obsežni so. Ja. Ne samo predori, ampak skoraj vsaka civilna hiša južno od reke Litani. Popolnoma enaka situacija, kot ste jo imeli s Hamasom v Gazi. Vsaka civilna hiša je bila uporabljena kot skladišče za orožje Hezbolaha. To je Izrael našel, ko so šli od hiše do hiše. In obstaja veliko posnetkov, kjer vstopajo v hiše, premikajo postelje in preproge, ter pravijo: to je to, kar je tukaj. In ta Bofortov grad, ki naj bi bil, veste, zaščiteno območje svetovne dediščine. V redu. In je nekakšna neverjetna starodavna grajska trdnjava tukaj, tik severno od reke Litani, ki so jo uporabljali kot alamo, kot zadnje oporišče za Hezbolah. Izrael ga je prevzel in zdaj so uničili to ogromno mrežo tunelov. In kdo se ni pritoževal nad tem, ko je Izrael to storil? Združene države se niso pritoževale. Združene države se niso pritoževale glede tega in libanonska vlada se ni pritoževala glede tega. V redu, ker sta tako Združene države kot libanonska vlada usklajeni z Izraelom v vojni proti Hezbolahu. In to je neverjeten razvoj dogodkov. In pravzaprav ta teden videli boste naslednji krog pogajanj med Izraelom in libanonsko vlado, ki bo ponovno potekal v Rimu, pri čemer bo izraelski veleposlanik v Združenih državah Jehiel Leider vodil pogajanja. Tam je bil pred 2 tednoma, bil sem tam istočasno in sem se srečal z veleposlanikom Leiderjem takoj potem, ko je zaključil prvi krog pogajanj. Povedal sem vam, da so bila ta pogajanja izjemno prijateljska med obema stranema, da obstaja veliko skupnih interesov in da sta se obe strani dogovorili, da bo še en krog v Italiji. Ta je predvidoma načrtovan v naslednjih dneh v Rimu. Torej ne slišite, da bi se Libanon pritoževal. Ne slišite, da bi se Združene države pritoževale. Prav tako niste slišali Francije ali katerekoli druge države, da bi se pritoževale glede tega, kar je Izrael storil. Ker je zelo jasno, da je Hezbolah teroristična organizacija, ki ogroža Izrael. Ogroža Libanon.
Je zaveznik, teroristična podaljšana roka Irana in predstavlja grožnjo regionalni stabilnosti. In veste, Izrael po mojem mnenju deluje zelo strateško, tako znotraj Gaze, kjer še naprej delujejo proti glavnim teroristom, kot tudi v južnem Libanonu, kjer uničujejo teroristično infrastrukturo Hezbolaha. Aleks, ta teden imamo še eno zgodbo in prvo vprašanje je, kako je to povezano z Izraelom? Govorimo o situaciji v tej severnoafriški enklavi imenovani Ceuta. Imeli ste ogromen pritok migrantov. Na televiziji ste videli pretresljive posnetke, kjer so tisoči Maročanov preplavili območje, prihajali so po kopnem, prihajali so po morju v to območje, špansko nadzorovano območje imenovano Ceuta. Kako je to? Kaj ima to opraviti z Izraelom? No, več protiizraelskih računov je trdilo, da je za to, kar se je zgodilo v Ceuti, kriva država Izrael, da je Izrael v ozadju. Vse te teorije zarote, ki so bile nekako povezane s to resničnostjo, kaj se dogaja. Mimogrede, pravkar sem videl grozen posnetek moškega na ulici, ki ga je eden od teh migrantov dobesedno zabodel do smrti. Torej popoln kaos v tej španski enklavi, ki je dejansko fizično v Maroku, a jo nadzoruje Španija. Prav, točno tako. Mislim, to so bili res popolnoma kaotični prizori. Poročila pravijo, da je bilo celo do 50.000 in morda še več migrantov, ki so preprosto preplavili to mejo in vstopili v Ceuto. Veste, ki je to ozemlje pod španskim nadzorom. In neverjetno je, kako tisti, ki sovražijo Izrael, preprosto za vse krivijo Izrael, kaj ne? Ja, ampak kar je res zanimivo pri tem je, da imate tukaj ozemlje pod španskim nadzorom, na drugi strani Sredozemlja, na južni obali, kaj ne, južni breg Sredozemlja, in oni nadzorujejo to ozemlje. In Maroko, s katerim je ta dežela neločljivo povezana, trdi, da je Španija okupatorska sila. Kje smo to že slišali? Tukaj, v Ceuti. In Španija, ki je bila, bi rekel, ena najhujših razširjevalk protiizraelskih informacij, ne samo v angleščini, ampak predvsem v španščini, veš, veliko novic, ki se širijo po vsej Latinski Ameriki, torej govoriš o Srednji in Južni Ameriki glede Izraela. To poročanje izvira iz Španije, iz Madrida. In Madrid še zdaleč ni najbolj protiizraelsko mesto. Če greš v Barcelono ali drugam, je še bolj ekstremno in tam je še bolj izrazito sovraštvo do Izraela. In spet, kako se vsa ta propaganda, protiizraelska propaganda iz Španije širi med stotine milijonov ljudi. Torej so eni najhujših razširjevalcev protiizraelske propagande na svetu. In kaj je njihova trditev? Njihova trditev je, da, veste, Izrael je zagrešil genocid v Gazi in da je bil napad Hamasa 7. oktobra upravičen na podlagi izraelske okupacije. Prav. Gaza in kar imenujejo zahodni breg reke Jordan. Zdaj, vemo, da je to Judeja in Samarija, da se Judje imenujejo Judje, ker prihajajo iz Judeje, da dobri Samarijani prihajajo iz Samarije. A ne? In to niso Arabci, prav? In tukaj imate situacijo, kjer gre za očitno hinavščino, ker imate Španijo, ki zaseda južno obalo Sredozemlja, tukaj v Ceuti, in nihče v mednarodni skupnosti ne reče niti besede o tej okupaciji. Mimogrede, Združeni narodi ne menijo, da je s to okupacijo kakršenkoli problem. Torej, Maroko pravi, da nezakonito zasedate naše ozemlje. Združeni narodi pravijo, da jih ta okupacija ne zanima. Veste, Turčija zaseda severni Ciper. Nihče ne reče nič o tem. Ampak edina okupacija na svetu, za katero svet skrbi, je, da Izrael ohranja svojo prisotnost v Judeji. Če Judje niso iz Judeje, odkot so potem Judje? Če Judje ne sodijo v Judejo, kam potem sodijo Judje? Po njihovem mnenju na Poljsko. Pojdite nazaj. Večkrat slišimo, pojdite nazaj na Poljsko. Zakaj nazaj na Poljsko? Ker je to edini primer v zgodovini, kjer je prišlo do množičnega genocida. 3 milijone Judov je bilo sistematično umorjenih s kemičnim orožjem v plinskih komorah in nato sežganih v krematorijih na Poljskem. Tam si sovražniki Izraela želijo, da bi bili Judi. Pojdite nazaj na Poljsko, pojdi nazaj v koncentracijska taborišča, nazaj v plinske komore in nazaj v krematorije.
Tam si želijo, da bi bili Judi, ker nočejo, da bi bili Judi v Judeji. Veš, med holokaustom Adolf Hitler je v svoji propagandi govoril, da so Judi narod brez države. V redu. In njegova prvotna ideja je bila, da vse Jude izžene iz Evrope v etničnem čiščenju in jih potisne v to območje, ki so ga takrat imenovali Palestina, kar je bila judovska domovina. Judovsko domovino so takrat imenovali Palestina. In Hitler se je srečal z Hadžaminom al-Husejnijem, ki je bil mufti Jeruzalema. In mufti je rekel, ne, nočemo Judov tukaj, zakaj jih ne bi ubil? In Hitler je rekel, v redu, naredimo to. Tako imaš muftija Jeruzalema, ki je sodeloval s Hitlerjem pri iztrebljanju Judov v pravem genocidu. Od 6 milijonov Judov po vsej Evropi, 3 milijoni na Poljskem. Veš, z načrtom, da se znebijo vsakega zadnjega Juda. Če greš v Yad Vashem, ki je muzej holokausta v Jeruzalemu, imeli so sezname, koliko Judov je bilo v vsaki državi in vsakem mestu do zadnjega človeka. Seveda. V redu. Na nekaterih krajih vemo, da je tukaj 10 Judov. Torej, kraj z 10 Judi niso bili zadovoljni, dokler teh 10 Judov ni bilo ubitih. V redu. To je bil sistematičen genocid, katerega namen je bil izbrisati vsakega Juda do zadnjega človeka. Medtem Izrael v Gazi govori civilistom v Gazi, naj se umaknejo iz nevarnosti. Ker bomo razstrelili teroristični tunel, ki je pod vašo hišo ali vašo hišo, ki se uporablja kot skladišče orožja. Prosim, umiknite se na varno, pokazali vam bomo, kje je varno območje, kamor lahko greste, da ne boste ubiti. V redu? Torej, Španija to imenuje Celo če holokaust Izrael pustimo ob strani. počne vse. Da Izrael počne vse, kar je mogoče storiti v nepredstavljivi situaciji. Ker morajo uničiti teroristično operacijo, teroristično organizacijo, ki ima pod nadzorom celotno družbo, premika civiliste stran, se izogiba civilnim žrtvam. Torej je to genocid na podlagi okupacije. In tukaj vidite, da Španija, veste, ki zdaj okupira del Maroka, dobiva, kar si zasluži, z več kot 50.000 maroškimi muslimanskimi priseljenci, ki preplavljajo kraj. In to je tudi primer popolnega muslimanskega preplavljanja Evrope. Evropa je bila popolnoma preplavljena z muslimani in vse to, in ker Evropejci nimajo več otrok, muslimani pa jih imajo veliko več kot Evropejci, spet za več velikostnih razredov, če gledamo samo rojstne stopnje, Evropa je v zelo resni nevarnosti popolnega razpada. In čigava krivda je to? Jude. To je To je krivda krivda Izraela. Izraela. Owen pravi. Veš kaj? Strinjam se z njimi. To je krivda Judov. Zakaj? Ker so v evropskem prizadevanju za izkoreninjenje judovskega ljudstva. Veš, če Bog vodi svet, v redu, tukaj poteka božja pravičnost, kjer so Evropejci rekli, veste kaj, Judov ne želimo. Torej, veste kaj? Bog pravi, v redu, Judov ne želite. No, ne boste dobili samo muslimanov, ampak boste rekli, želimo muslimane in jih bomo povabili od zunaj naših meja v našo družbo. Torej, če bi Evropejci rekli, veste kaj, mi imamo radi Jude. Judi krepijo našo družbo, povzpnejo se na vrh našega gospodarstva, na vrh naše politične strukture. Krepijo našo družbo, kar počnejo povsod, kamor gredo. Če Evropa reče, veste, mi tega nočemo, potem bojo namesto tega vzeli prostovoljno povabijo to populacijo muslimanov, ki uničujejo njihovo kulturo in želijo uvesti šeriatsko pravo v njihove države. In spet, veste, lonec loncu učita, da je črn, zasedajo ozemlje v Maroku, pa nihče nič ne reče, veste, tudi ko se to dogaja. Alex, na to temo, v tem norem svetu, v katerem živimo, nam je zmanjkalo časa v tokratni oddaji Jerusalem Minute, tukaj iz Jonas. Medijski center v Jeruzalemu. On je Alex Trejman, direktor Jonas. Jaz sem Josh Heston, dopisnik za Jonas. Poskrbite, da obiščete Jonas TV za vso neverjetno vsebino. Podprite nas super zahvalo, naročite se in obiščite jns.org za najnovejše novice iz Izraela, Bližnjega vzhoda in celotnega judovskega sveta. Se vidimo naslednji teden tukaj, v oddaji Jerusalem Minute na JNS TV.